V tem kratkem video posnetku si bomo pogledali, kako se uporabljajo morske alge za česen. Torej, prvič uporabimo morske alge za česen, ko rastlina oziroma listi dosežejo višino 5 cm. Drugič, približno po 14 dnevih za prvim tretiranjem. Torej, prvič, ko je višina lista 5 cm, drugič po 14 dneh. Če imamo velike njive česna, je to doziranje 2 litra morskih alg in 400 litrov vode na hektar. Poglejmo še za manjše količine. Torej, to je tabela doziranja, točno koliko je potrebno, glede na količino vode, ki jo uporabljamo. Ponavadi imamo škropilnice, tele ročne, okrog 10 litrov. Torej, če delimo to za 200, bomo dobili 50 ml produkta morskih alg, ki ga potrebujemo dodati te količine vode. Če imamo ustrezno manjše škropilnice oziroma večje, imate tukaj na levi zračunano točno, koliko potrebujete. To tabelo najdete tudi na naši spletni strani, ki bom pokazal kasneje. Česne, štročke česna ponavadi ljudje namakajo tudi pred sajenjem za boljšo kalivost. Pripravimo potrebno količino mešanice morskih alg in vode v razmerju 1 proti 300. Torej, tukaj ni več 1 proti 200, ampak je 1 proti 300. Malo slabšo, malo manj močno mešanico pripravimo. Količino vode vzamemo, ki nam zadostuje za češnjeve stročke, da jih pokrijemo in to delimo za 300, da dobimo potrebno količino produkta. Namakamo vsaj 30 minut, lahko tudi preko noči. Namen namakanja česnovih štročkov pred sajenjem je, da česen naravno razkužimo in ga zaščitimo pred plesnjo, ki bi nam morebiti povzročala težave kasneje. Nekateri to počnejo z sodo bikarbono, vodikovim peroksidom in kasneje namočijo še v kakšno gnojilo. Morske alge bodo vse to naredili naenkrat, saj zaradi njihovega visokega pH vrednosti razkužijo na naravni način česen v tem primeru in preprečijo razvoj bilo kakšnih plesni. Normalno tudi pomagajo z vsemi makrohranili, ki jih vsebujejo. Kje lahko dobite več informacij? Na spletni strani rjavemorskealge.si oziroma kar direkt na povezavi v opisu tega videoposnetka spodaj. Torej, če gledate to na YouTube, bo spodaj pod videoposnetkom povezava direktno na stran, ki smo jo pripravili, točno kako pomagajo alge za česen, zakaj je manj bolezni, zakaj so boljši pridelki in kako vpliva na zemljo. Spremljate nas lahko tudi na Facebook strani Rjave morske alge, kjer večkrat pripravimo zanimive informacije.